Spoštovani prisotni, lepo pozdravljeni na slovesnosti ob zaključku niza vaj Preskok 2020. V naslednjih trenutkih pričakujemo svečani mimovoz vozil in enot, ki so sodelovali v nizu vaj Preskok 2020. Svečanemu mimovozu enot poveljuje brigadir Miha Škrbinc, poveljnik sil Slovenske vojske. Načelnik generalštaba Slovenske vojske brigadir Glavaš. Vaja Preskok 20 je uspešno zaključena. Enote so pripravljene za mimovoz. Prosim, da daste dovoljenje za začetek. Razumem. Pričenja se mimovoz pripadnikov poveljstev in enot Slovenske vojske. Na prizorišče prihaja poveljstvo sil, ki mu poveljuje brigadir Miha Škrbinc. Glavni podčastnik je štabni praporščak Franjo Cesar. Poveljstvo sil Slovenske vojske je v času 24. aprila do 19. junija 2020 vodilo in usmerilo mednarodno vojaško vajo Preskok 2020. Namen vaje je dvig operativnosti sil Slovenske vojske, preverjanje odzivnosti enotnih štabov, urjenje taktičnih postopkov na nivoju vodov in čet, kot tudi preverjanje enot ter sistema poveljevanja in kontrole v razmerah kriznega odzivanja. Taktične vaje enot Slovenske vojske so bile izvedene v epidemioloških kriznih razmerah na območju Republike Slovenije. Mednarodna vojaška vaja Preskok 2020 je potekala pretežno zunaj vadišč Slovenske vojske. Na vaji je sodelovalo okrog 2500 pripadnikov Slovenske vojske, oboroženih sil Črne gore in Združenih držav Amerike. Civilno vojaško sodelovanje je bilo med vajo zelo uspešno. Aktivnosti so se odvijale v 43 občinah. Podpisanih je bilo 59 soglasij o sodelovanju občine. Vaja Preskok 2020 velja za najdlje trajajočo vojaško vajo v zgodovini samostojne Republike Slovenije. Prvi brigad poveljuje polkovnik Anže Roder. Brigadni podčastnik je višji praporščak Robert Ruter. V okviru niza vaj Preskok 2020 je od 5. maja na območjih Kočevja, Padnega polja, Črnomlja in Ilirske Bistrice sodelovalo 600 pripadnikov iz poveljstva 1. brigade, 10. pehotnega polka, 132. gorskega polka, Rodovskega bataljona in teritorijalnega polka. Na nivoju vodov in čet so se pripadniki stalne sestave in pogodbene rezerve usposabljali iz nalog, izvidovanja, premik vrsti in preiskave naselja, kjer so pehotne enote v urjenje vključevale tudi druge rodove. Na polkovni in brigadni ravni so vzpostavili in delovali na poveljniških mestih,
ter s tem dopolnjevali izkušnje na področju vodenja manjših vojaških operacij. Jutranje vaje prezor 2020 so dosegli končne operativne zmogljivosti oddelka brezpilotnih letalnih sistemov. Cerkelo v Krki, Šentjerneja, Črnomlja in Ormoža za policijo sodelovalo 490 pripadnikov 72. brigade. Pri tem so pripadniki 20. 74. pehotnega polka, Rodovskega bataljona in teritorijalnega polka uporabljali vse razpoložljive tipe bojnih in nebojnih vozil. Na vodni in četni ravni so se pripadniki stalne sestave Slovenske vojske in pogodbene rezervne sestave usposabljali in urili zalogni predovanje. Premikal stik, preiskave naselja, nadvorkovni in brigadni ravni pa postavitve in delovanja zmogljivosti vojniških mest ter procesa vojaškega odločenja. Znotraj vaje preskok 2020 so dosegli končne operativne zmogljivosti 7. kontingenta, ki bo deloval v Latviji, 28. kontingenta, ki bo deloval v Libanonu, ter oddelka brezpilotnih letalnih podčasnik je višji praporščak Ivan Šušnjara. Logistična brigada je bila prva enota, ki je začela z nizom vaj preskok 2020. Konec aprila se je v rekordno kratkem času uspešno premaknila iz osnovnih lokacij na območje Kočevja, kjer je vzpostavila izpostavljeno poveljniško mesto in predstavila zmogljivosti za podporo preprečevanja širjenja COVID-19. V času od 20. aprila do 15. junija je brigada s 700 pripadniki in 170 različnimi vozili delovala še na območju Škrilja, Babnega polja, Cerkelo v Krki, Kanižarice, Ormoža, Divače, Kranja, Ljubljane in Slovenske Bistrice. Na navedenih območjih so pripadniki zagotavljali logistično, zdravstveno, veterinarsko podporo manevrskim enotam Slovenske vojske. V zraku lahko opazimo skupino 4 letal z LIN pod okriljem letalske šole Slovenske vojske. Ta letala se uporablja za osnovno in nadaljevano šolanje vojaških pilotov. Primerna so za dnevna in nočna letenja, šolanje inštrumentalnega letenja ter za osnovno akrobatsko letenje. Logistična brigada je poleg zagotavljanja logistične podpore sestavila še 2 namenska voda, ki sta se v fazi vodnih usposabljanj urila iz pehotne taktike. Klinom je sledilo 6 podporterjev, ki je več namensko turbopropelsko transportno letalo. Slovenska vojska ima sestali 152 letalske, snadile 2 takšni letali,
ki jih uporablja za prevoz tovora in potnikov, usposabljanje padalskih enot ter v sistemu zaščite in reševanja za gašenje požarov. Trenutno drugo letalo 506 izvaja na vodu zračni most, kjer vstopuje pripadnike Slovenske vojske na posebno. Zvečani mimovoz zaključujejo prištabne enote sil Slovenske vojske, katere sestavljajo 15. polk vojaškega letalstva, enota za specialno delovanje, 430. mornariški divizion, Center za združeno usposabljanje, enota za komunikacijske in informacijske sisteme, enota za elektronsko bojevanje in specializirana enota vojaške policije. Preleti izvajajo 3 letala 579 in 2 letali F-16 ameriških zračnih sil. Letala F-16 prihajajo iz letalske baze aviona v Italiji in pripadajo 510 lovski eskadrili, ki jo so ostali 31. lovskega polka. 15. polku vojaškega letalstva povoljuje podpolkovnik Janez Gavre. Enoti za specialno delovanje povoljuje podpolkovnik Miha Rijanov. 430. mornariškemu divizionu povoljuje kapitan fregate Vodomir Tomažič. Centru za združeno usposabljanje povoljuje polkovnik Aleš Marič. Enoti za komunikacijske in informacijske sisteme povoljuje podpolkovnik Anton Pakar. Enoti za elektronsko bojevanje povoljuje major Dimon Kopitar. Specializirani enoti vojaške policije povoljuje stotnik Miran Prosin. Ko živiš in delaš za jasni cilj, takrat trdo delo in številna odrekanja niso le možnost, temveč so nuja. S prihodom enot, postrojenih pred vami in sporočilno vrednostjo od tega trenutka, pripadnice in pripadniki Slovenske vojske kažejo svojo pripravljenost in odgovornost ter izpolnjujejo pričakovanja, ki jih ima do njih naša država, Republika Slovenija in njenih prebivalcev. Enote, bilo! Na desko koronaj, sej! Sledi solo nastop letala PC-9M. Nadporočnik Andrej Fiorelli nastopa kot prikazni pilot na letalu od leta 2015 in je v svoji karieri uspešno predstavljal Slovensko vojsko na največjih letalskih prireditvah po Evropi. Kot nagrada za trud se šteje ta pokala iz mednarodnega mitinga v Angliji Royal International Air Tattoo za najboljši mednarodni solo nastop. S katerim je prepoznavnost in visoko usposobljenost pilotov Slovenske vojske postavil na zemljevid Evrope. V prikaznem letu bo pilot prikazal maksimalno zmogljivost samega letala, pri katerih bo dosegal maksimalne pozitivne in negativne obremenitve pri hitrosti 580 km na uro. Turbopropelersko lahko bojno letalo Pilatus PC-9M Hudournik se v Slovenski vojski uporablja za varovanje zračnega prostora Republike Slovenije.
bojno delovanje po ciljih v zraku in na tleh ter nadaljevalno bojno šolanje vojaških pilotov slovenske vojske. Letalo je sposobno prenesti eno tono različne letalske oborožitve, letalske bombe, 70-mm rakete z visokoeksplozivnimi bojnimi glavami in mitraljeze 11,7 mm. Slovenska vojska ima v sestavi 152. letalske eskadrilje 9 lahkih bojnih letal 5Z9M, ki so nastanjena v letalski bazi Cerklje ob Krki. Spoštovani predsednik državnega zbora, gospod Igor Zorčič, spoštovani minister za obrambo, gospod magister Matej Tonin, svetovalec predsednika Republike Slovenije za nacionalno varnost, gospod Uroš Krek, spoštovani državni sekretar za nacionalno varnost, gospod Žan Mahnič, spoštovani načelnik generalštaba Slovenske vojske, brigadir Robert Krovaš, spoštovana podžupanja gospa Mila Levec, spoštovani ostali visoki gosti, spoštovani poveljniki, enotovni podčastniki, pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, dobrodošli na današnji zaključni slovesnosti Niza vaj Preskok 2020. Danes svoj pozdrav namenjamo tudi vsem pripadnikom, ki zaradi opravljena operativnih nalog, šolanj in opravljena nalog mirovnih operacijah in misijah ne morejo praznovati z nami. V naslednjih trenutkih pričakujemo pripadnike enote za specialno delovanje, ki bodo prinesli bojni prapor svoje enote. Pripadniki se bodo spustili po tanki vrvi iz večnamenskega transportnega helikopterja Bell 412, letala hudournik pa zagotavljajo oboroženo zračno varovanje. Prelet pri visoki hitrosti letala F-16 ameriških oboroženih sil.
Sledi himna Republike Slovenije. Ob tej priložnosti vabim k nagovoru načelnika generalštaba Slovenske vojske, brigadir Robert Glavaš, prosim. Spoštovane pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, spoštovani predsednik državnega zbora, gospod Vorčič, spoštovani minister za obrambo, gospod Matej Tonin, ostali visoki gosti, ki ste se danes udeležili zaključka vaje preskok. Veliko čas mi je, da sem tudi osebno danes tukaj med vami. Ko se ozrem nazaj in vidim, čemu vse smo se morali odpovedati, kako smo se morali prilagoditi, koliko medsebojnega potrpljenja smo imeli in kaj smo naredili, seveda sem ponosen in zadovoljen, da imamo takšne pripadnice in pripadnike, kot ste vi. Vedno in povsod, brez zadržkov, povem vsem, ki me sprašujejo o stanju v Slovenski vojski, da smo slovenski vojaki, obenem tudi državljani Republike Slovenije. Tisti, ki smo srčno in predano vedno in povsod pripravljeni za službo domovini. Ko je potrebno, strnemo v naše vrste, zato država lahko vedno računa na nas. To ste dokazali vi, ki ste danes postrojeni tu pred menoj. Ko vas vidim postrojene ob zaključku vaje preskok, sem ponosen. Pa ne zaradi tega, ker ta vaš vojaški postroj izgleda superiorno, vojaško in urejeno, ampak predvsem zato, ker smo v kratkem času, v posebnih pogojih, bili sposobni načrtovati, organizirati in sebojno prešteti in izvesti obsežen cikl vaj, ki jih imenujemo preskok. In to smo izvedli z odliko. Te vaje so dokaz, da v slovenski vojski še vedno ohranjamo bojni duh in vojaški karakter. Dale so nam dodatno dimenzijo, kako, kdaj in kaj usposabljati v času epidemije in povečanih tveganj. Na teh izkušnjah bomo radili tudi v prihodnje. Spoštovani, ocenjujem, da zmoramo in hočemo pokazati vsem, da smo tukaj za Slovenijo, za naše državljane in za domovino, ki nas potrebuje tako v miru, krizi in vojni. Hvala vam za vaš prispevek in srečna slovenska vojska. Načelnik generalštaba, hvala. Sledi glasbena točka pihalnega kvinteta Orkestra Slovenske vojske. Thank you.
čestitke. Sedaj pa pred mikrofon vljubno vabim današnjega slavnostnega govornika, ministra za obrambo, gospoda magistra Mateja Tonina. Gospod minister, prosim. Drage vojakinje, dragi vojaki, spoštovani predsednik državnega zbora, spoštovani načelnik generalštaba Slovenske vojske, spoštovana obadva državna sekretarja, drugi visoki gostje. Pogumne spremna sreča in Slovenska vojska je pogumna. Danes so se nam ramena razjasnila, nad nami je modro nebo. V realnem in tudi v prenesenem pomenu. Danes in s to vajo je Slovenska vojska dokazala, da je živa. Marsikdo jo je želel odpisati, marsikdo je storil vse, da bi ta vojska materialno propadala, da bi njen duh, njena motivacija padala, ampak danes ste znova dokazali, da Slovenska vojska živi, da je energična, da je radoživa in da Slovenija vedno, ko bo potrebno, lahko računa na njo. Ko so nekateri dejali, da so izjemne okoliščine in v teh izjemnih okoliščinah Slovenska vojska organizira najdaljšo vajo v zgodovini te države. Na tej vaji sodeluje več kot 2500 pripadnikov. Kako bi lahko še bolje dokazali, da Slovenska vojska lahko kljubuje vsem razmeram? Ni možno bolje. Ko so nekateri rekli, da se Slovenske vojske bojijo, je odrivali na obrobje, je ta vaja pokazala, da so vas v 59 slovenskih občinah sprejeli z odprtimi rokami. Jasno so povedali, da si Slovenske vojske želijo na terenu, da je Slovenska vojska dobrodošla, ker se ljudje Slovensko vojsko počutijo varnejše. Vi ste svoj del naredili. Zdaj je naloga na nas. Zdaj je naloga na politiki, da vam zagotovimo ustrezne materialne in delovne pogoje. Stvari se premikajo. Prav danes je bil na vladi že vloženo proceduro zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v Slovenski vojski do leta 2026. V zadnjih 10 letih je to največji investicijski paket, ki ga ima Slovenska vojska. V naslednjih 6 letih bo Slovenski vojski zagotovljeno 780 milijonov evrov za investicije, za nujno potrebno opremo, za infrastrukturo. Ampak v opremi in v infrastrukturi ni vse. Pomembno je, da imamo dober odnos tudi do ljudi. Ljudje, vi vojaki, ste srce te vojske. In domovina je dolžna za vas poskrbeti, tudi ko dopolnite 45. leto. Tudi zato smo na ministrstvu že pripravili in že uskladili zakon o obrambi. Naj vas obvestim, da sem prav danes dobil veselo novico, da je zagotovljeno dovolj podpore v parlamentu za sprejem tega zakona. S tem bomo uredili vaš status tudi po 45. letu. Ne bomo vas pustili sami. Zagotovljeno bo, da boste nekateri lahko ostali še naprej v vojski, drugi boste imeli zagotovljeno službo ali v državni upravi ali v okvirih ministrstva za obrambo. Mi ne puščamo nikogar za seboj. Hvala vam za vašo izjemno držo, hvala vam za vaš karakter, skupaj smo močnejši in skupaj zmoremo vse. Srečno! Gospod minister, hvala. Prav je, da se na takšen dan, kot je zaključek niza vaj Preskok 2020, ozremo nazaj in ovrednotimo svoje dosežke. Poleg vseh zadanih nalog so se posamezniki in enote dokazali tudi pri reševanju in pomoči v času COVID-19 krize,
in se dodatno angažirali na vajah Preskok 2020. Ti dosežki so bili presežek, za kar se jim želimo še posebej zahvaliti. Pravijo, da je uspeti preprosto. Potrebno je zgolj narediti pravo stvar na pravi način, ob pravem času in popolnosti. V naslednjih trenutkih pristopamo podeliti medal in plaket poveljstva sil Slovenske vojske pripadnicam in pripadnikom ter enotam, ki so se še posebej izkazali v podpori o pandemiji COVID-19 in nizu vojaških vaj Preskok 2020. Na podlagi 54. člena zakona o obrambi, drugega odstavka 80. člena pravilnika o priznanjih ministrstva za obrambo in ukaza o podelitvi priznanj poveljstva sil številka 94/3/2020/29 z dne 16.6.2020 prejmejo priznanje naslednji pripadniki. Zlato medaljo poveljnika sil prejemata Uroš Brenčič, Bernarda Gržina. Srebrno medaljo poveljnika sil prejmejo Jure Himmelreich, Aleš Kesič, Juri Radovna. Bronasto medaljo poveljnika sil prejmejo Ramila Brecel, Vekoslav Koritnik, Luka Narad, Karmen Poprukar, Tomaš Rogelja, Romana Rupar. Bronasto plaketo poveljnika sil prejmejo Oddelek za premike in transport, letalsko-transportni oddelek 152. letalske eskadrilje. Pohvala poveljnika sil prejmejo Blaž Brumec, Uroš Filipovič, Tilen Gor, Dejan Govedič, Aleš Hamulič, Boško Haupt, David Humar, Špela Klančar Stovanja, Nejc Kukovič, Majda Majer, Kristjan Marot, Peter Mihalinec, Mladen Mihelič, Miha Mlakar, Nataša Urko, Peter Novak, Lea Papler, Aleksander Papotnik, Barbara Pokorevc, Jure Potrpin, Milan Rebrica, Jure Repina, Almin Šiljegovič, Robert Štimac, Štefan Tomanović, Tomaš Vinšek, Mark Zager, Daniel Zavelčina, Peter Zvonc. Brigadir Miha Škrbinc, poveljnik sil Slovenske vojske. Poveljnika sil Slovenske vojske, brigadirja Miha Škrbinca, vabimo, da podeli medalje. Prejemniki medalj, naprej! Zlato medaljo poveljnika sil prejmeta polkovnik Uroš Brenčič in višja vojaška uslužbenka 14. razreda Bernarda Gršina. Podpolkovnik Uroš Brenčič, načelnik operativnega centra poveljstva sil, je v času vaje vodil taktično-operativni center sil Slovenske vojske. Z lastnim zgledom, prizadevnostjo, vztrajnostjo in znanjem je ne razstrokovno, temveč tudi motivacijsko uspešno vodil aktivnosti od začetka do zaključka vaje Preskok 2020. Višja vojaška uslužbenka 14. razreda Bernarda Gršina se je v času epidemioloških kriznih razmer nesebično in strokovno razdajala tako za pripadnike Slovenske vojske doma in v tujini, kot tudi za pripadnike tujih oboroženih sil. Bila je vzor in gonilna sila ostalim zdravstvenim delavcem vojaške zdravstvene enote. Srebrno medaljo poveljnika sil prejmejo podpolkovnik Jure Himmelreich, major Aleš Kesič in major Juri Radoha. Dobitniki srebrne medalje poveljnika sil so od sprejema dopolnitve načrtovaje v obrambnem sistemu in sistemu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami dne 11. aprila 2020 bili ključni dejavniki izvedbe vaj Preskok 2020. Svojim entuzijazmom, predanostjo in požrtvovalnostjo so pripomogli, da je od načrtovanja do realizacije minilo manj kot teden dni. V času vodnih vaj so svojim zgledom in znanjem neposredno spodbujali in podpirali vojake na terenu. Dokazali so, da skupnimi očmi lahko premikamo meje mogočega.
Bronasto medaljo poveljnika sil prejmejo višjo vojaško službenka 14. razreda Radmila Brecelj za izredno zavzetost in odlično delo na področju zdravstvene oskrbe in zdravstvene preventivne dejavnosti v silah Slovenske vojske v času epidemije COVID-19. Iskreno zahvalo poveljnik sil izreka za podporo usposabljanju nosilcem častnega vojnega znaka veteranom slovenske osamosvojitvene vojne. Srečku Lisjaku, Romanu Marguču, Dimitriju Lukovšku, Branku Bratkoviču. Zahvala gre tudi pripadnikom vojaškega muzeja. Posebno zahvala bo poveljnik sil izreka županu občine Brežice, gospodu Ivanu Volanu, za dolgoletno uspešno sodelovanje.
Iskrene čestitke vsem prejemnikom priznanj. Brigadirju Mihu Škrbincu se zahvaljujem za podelitev. Zmagovalci so tisti, ki se dvignejo iz povprečnosti, zmagujejo skrajni, tisti, ki so se zavezali k doseganju svojih ciljev in bili sposobni premagati vse ovire, ki so se jim postavili na pot. Državljanke in državljani Republike Slovenije lahko vedno računajo na pripadnice in pripadnike Slovenske vojske, ki so se pokazali in dokazali v nedavnih aktivnostih s svojimi kompetencami, bojnim karakterjem, delom in motivacijami. Spoštovani, sledi himna Slovenske vojske. Miru! Spoštovane pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, vsak svoj dan moramo živeti tako, da bomo ponosni na dneve, ki bodo minili in da ne bomo strahom, temveč odločno vstopili v jutrišnjega. Še enkrat čestitke ob uspešnem zaključku dni za vaj, preskok 2020. S tem dejanjem je današnji uradni del slovesnosti zaključen. Pripadnicam in pripadnikom želimo še naprej uspešno in varno upravljanje naloga. Vse zbrane pa vabim na prijetno druženje.